Dragi bratje in sestre, lepo pozdravljeni in dobrodošli pri našem razmišljanju ob Jezusovem pasijonu. Danes se bomo ustavili ob 3 urah agonije, ki jih je Jezus preživel viseč na križu do svoje smrti. Ko je visel na križu, je človeštvo zapustil dragoceno dediščino, bi lahko rekli svoje zadnje pridige. Spomnimo se, kako dragocene so besede umirajočih. Otroci veliko bolj cenijo in si zapomnijo poslednje besede svojega očeta ali matere, kakor vse prejšnje opomine. Čeprav je Jezus na križu, na videz brez moči, pa vseeno spregovori nekaj dragocenih besed. Navzočim so se te besede zapisale v globoko v srce in spomin. In 7-krat je Jezus spregovoril besede s križa, zato govorimo o 7 Jezusovih zadnjih besedah. Jezus je svoje besede naslovil na množice, na svojo mater Marijo, na apostola Janeza, na desnega razbojnika in na Boga očeta. Seneka in Cicero v svojih zgodovinskih spisih poročata, da so križani zločinci pogosto preklinjali svoje krvnike, svoje družine, dan, ko so se rodili. Izražali svoj bes, da morajo umreti na križu in to je bilo včasih tako kruto in tako glasno, da so na množice, ki so spremljala križanja, celo pljuvali in jih ozmerjali. Jezus pa ravna popolnoma drugače. Njegove prve besede s križa so: Oče, odpusti jim, saj ne vedo, kaj delajo. Jezus kljub velikemu trpljenju ni mislil nase, temveč na vse tiste, ki so ga ponižali, ki so mu vzeli dostojanstvo in ga pribili na križ. Mislil je na vse tiste, ki v njem niso bili sposobni spoznati Boga. Vsem, ki so stali pred njegovim križem, in vsem nam, ki danes stojimo pred njegovim križem, Jezus pravi: Oče, odpusti jim. In to Jezusovo odpuščanje s križa bo pozneje postalo tudi poslanstvo apostolov, ko jih bo Jezus poslal v svet z naročilom, naj odpuščajo grehe. Dragi bratje in sestre, vsak izmed nas se lahko najde v tej Jezusovi prošnji. Ker smo grešili, zaradi njegovih besed, pa tudi zaradi njegove daritve, pa nismo izpostavljeni Božjemu maščevanju. Ko smo morda sami pred izzivom odpuščanja, pa se nam zgodi, da ne moremo ali da težko odpustimo, vas povabim, da če drugo ne ponovite vsaj te Jezusove besede s križa: Oče, odpusti jim. Pa tako prosite Boga, da naredi tisto, kar vi v danem trenutku morda še ne morete. Bog bo odprl srce vam in vašim dolžnikom. Jezus je bil križan med 2 razbojnikoma. Levi se je norčeval iz Jezusovega mesijanstva in zahteval rešitev, da jo reši iz križa. Desni pa je utihnil, ko je videl, kako Jezus prenaša trpljenje in kako odpušča svojim krvnikom. V desnem razbojniku se je utrnilo upanje. Zbral je moči in prosil Jezusa: Jezus, spomni se me, ko prideš v svoje kraljestvo. Kako lepa in kratka molitev, dragi bratje, povabim vas, da jo tudi mi dodajamo k svojim prošnjam. Jezus, spomni se me. Desni razbojnik Jezusa ni prosil, da bi ga rešil trpljenja, da bi ga osvobodil križa, kot je od njega zahteval levi razbojnik. Pač pa je Jezusa prosil, naj se ga spomni v svojem kraljestvu. In tukaj sledijo druge Jezusove besede: Resnično povem ti, danes boš z menoj v raju. Dragi bratje in sestre, desni razbojnik izpričuje, da tudi Jezusova daritev ni bila zaman.
da je našel tudi med razbojniki prijatelja, ki se je skesal in mu obljubil nebesa. Jezus je razbojnika preobrazil Božjega prijatelja, pa tudi pokazal svojo milost. Spomnimo se začetka človeške zgodovine. Adam je kot prestopnik, bomo rekli kot razbojnik, bil iz raja izgnan zaradi neposlušnosti Bogu in raj je bil takrat zaprt. Skesan razbojnik pa ima po Jezusovi daritvi odprt vstop v nebeško kraljestvo. Odprta so nebesa in desni razbojnik je v svoji skesanosti dosegel Božje usmiljenje, ker je na križu v najglobljem trpljenju srečal Boga. Med nožico na Kalvariji je bila tudi Jezusova mama Marija in zraven nje učenec, ki ga je Jezus ljubil, to je apostol Janez. Z besedami, žena, glej tvoj sin, je Jezus izročil svojo mater učencu Janezu. Nato se je obrnil k Janezu in mu rekel, glej tvoja mati. Jezus je bil edini sin, zato je bila njegova dolžnost, da poskrbi za svoje starše. Jožef takrat več ni bil na zemlji, pa je Jezus skrb za svojo mater zapustil učencu, ki ga je ljubil, učencu apostolu Janezu. S tem pa je Jezus svojo mater izročil vsem ljudem. In od takrat naprej je Marija naša duhovna mati. Tako kot je bila stara Eva, mati vseh živih, tako je nova Eva Marija, mati vseh verujočih, ki so po svetem krstu postali nova stvaritev. Jezus s tem opominja tudi vsakega izmed nas, da poskrbimo in skrbimo za svoje starše. V Svetem pismu beremo, če kdo za svoje svojce, posebno za domače, ne skrbi, je zatajil vero in je slabši od nevernika. Jezus nam s križa daje zgled skrbi za naše starše. Krati pa nam je varstvo zaupal svojo mater Marijo. Apostol Janez, tako pravi svetopismo, jo je vzel k sebi. Tudi mi smo povabljeni, da Marijo sprejmemo skupaj z Jezusom. Ko je trpljenje doseglo največji vrhunec, je Jezus zaklical v osamljenosti, moj Bog, zakaj si me zapustil? Jezus je zapuščen od učencev, zmerjan od sovražnikov, zasramovan od tistih, ki so ga križali. Bil je izdan po svojem apostolu Judu, po svojem ljudstvu in sedaj se zdi, da je zapuščen tudi od Boga. Dragi bratje in sestre, to je neizprosen rezultat dejstva, da je Jezus v krstu v Jordanu stopil v vrsto grešnikov in njegove odločitve, da spije kelih Božje jeze. Odrešenik, če je hotel biti odrešenik vseh ljudi, se je moral spustiti v te globine. V globine, ki vodijo do zapuščenosti od Boga ali umik Božje bližine. Križ je tako postal kraj Božjega zmagoslavja, kjer trpeči Božji sin prenovi zavezo, ki je človeštvo prelomilo in sklene zavezo z Bogom. Besede, ki jih je Jezus zaklical, pa so tudi prve besede psalma 22, ki ga je pobožni Jud molil v času največje zapuščenosti ali nesreče. Ko se je vse zarotilo proti njemu, mu je bil Bog edino upanje. Povabim vas, da psalm 22 preberete in ugotovili boste, da po eni strani psalm sicer razkriva najglobljo človeško stisko in se hkrati končuje z razglasitvijo Božje zmage in osvoboditve. Evangelisti naprej poročajo, da Jezus, ko je videl, da je že vse izpolnjeno in da bi se izpolnilo sveto pismo,
zaklical s križa besede žejen sem. Besedo žeje najdemo pri Jezusovem srečanju s Samarjanko ob vodnjaku, kjer Jezus ženo prosi vodo. Pogovor pa vodi do oznanila, da je Jezus sam izvir žive vode. Pa vendar to Jezusovo žejo ne moremo razumeti samo v telesnem pomenu, ampak tudi v teološki govorici žeja po izpolnitvi očetove volje, da izpije kelih, ki mu je bil dan in ki ga je sprejel, da bi potem iz njegovega srca privreli vrelci žive vode, svetega duha na vsakega človeka. Proti koncu svoje agonije je Jezus zaklical peto besedo, dopolnjeno je. To ni več beseda trpljenja, temveč pečat, da je njegovo življenjsko poslanstvo izpolnjeno. Ne pomeni samo, da se je Jezusovo trpljenje končalo, ampak, da je izpolnil nalogo, ki mu je Oče zaupal. Dokončal sem delo, ki si mi ga dal, ki mi ga je dal Oče, da ga izvršim. Jezus je tako izpolnil tudi vse, kar so preroki napovedali o njem. Po teh besedah je Jezus rekel še zadnjo besedo: Oče, v tvoje roke izročam svojo dušo. To so besede zaupanja in prepustitve ljubečemu, usmiljenemu očetu. Naj bo tudi naša smrtna ura podobna Jezusovi, da zaupanjem prepustimo svojo dušo očetu, ki nas je ustvaril. Iz njegovih rok smo išli, zato smo povabljeni, da se zaupanjem vračamo v njegovo naročje. Jezus je po teh besedah nagnil glavo in umrl.